Pozdravljeni v daji 7 ob 7. Današnji zbor novic, vrednih posebnega komentarja, je sledeč. Izraelski predsednik Ibrahim Raisi je mrtev po nesreči s helikopterjem v neobljudenem delu Irana. Slovenija je doživela koncert ene od živih legend svetovne pop glasbe Roda Stewarta. Danes je dan najbolj pridnih živalic na zemlji in sicer na 20. maj obeležujemo dan čebel. Dober večer, moje ime je Edvard Kadič in vi spremljate oddajo 7 ob 7, kjer izbranim novicam dodamo karakter. V Iranu je prišlo do tragedije in sicer je prišlo do nesreče s helikopterjem, kjer je bil na krovu predsednik Irana Ibrahim Raisi. Zdaj, helikopter je strmoglavil zaradi slabega vremena v precej nekakšnem neobludenem delu oziroma tam sred nekakšnih gozdov v slabih razmerah, megla, sneg, ne vem, vse skupaj je bilo precej grozljivo, ko smo videli te posnetke. No, ampak zdaj celotna zgodba je seveda sama po sebi zaradi nesreče tragična, ne? Na drugi strani pa je vse skupaj dobilo še bolj zanimiv zaplet v trenutku, ko smo lahko zasledili zapis evropskega ministra oziroma komisarja za krizne razmere in sicer slovenskega Janeza Lenarčiča, ki je objavil, kako so iranske oblasti zaprosile Evropsko unijo za pomoč pri iskanju z tem sistemom Copernicus in da je Janez Lenarčič se seveda odzval in tako naprej. Zdaj, zakaj je zadeva problematična? Zadeva problematična preprosto zato, ker je Janez Lenarčič komisar Evropske unije. Evropska unija v celotni zgodbi na Bližnjem vzhodu podpira Izrael pri tem bitki proti teroristični organizaciji Hamas. Iran pa po drugi strani sponzorira in podpira teroristične organizacije, kot so Hezbollah, Hamas in Huti v Jemnu. Ne? In zdaj moram reči, da dajmo reči, milo rečeno je to pa vse mečken smešen. Kaj ne si ljudje mislimo ob takšnih pojavah, kot je recimo Janez Lenarčič? Zdaj se drži uradne politike Evropske unije. Kaj se pa gremo zdaj s tem? Zdaj jaz ne vem, a to se vlečejo zdaj še vplivi oprane milijarde iranskega denarja skozi slovenski bančni sistem in zdaj to že naravnost bolestno promocijo slovenske vlade o tem, kako je treba za vsako ceno priznati Palestino in zamižati enostavno na, ne samo na obe očesi, ampak še očitno na marsikaj drugega, da bomo v bistvu dojeli to tragedijo, ki je na Bližnjem vzhodu in katero želi v bistvu Izrael enkrat že dokončno razrešiti. Ne? To, da pa Lenarčič ponuja pomoč takšnemu sistemu, ne smemo pozabiti, da Ibrahim Raisi je celo znan kot eden od teheranskih mesarjev, to se pravi skupaj so bili štirje, ki je leta 1988 poslal smrt preko 30 tisoč političnih nasprotnikov. Tako da, gospod Lenarčič, lepo prosim, dajmo malo več vse te politične zmernosti, kljub temu, da vas čez en mesec ne bo več na tem mestu. Slovenijo je obiskala legenda, v bistvu živa legenda svetovne pop scene, pop glasbe in sicer Rod Stewart. Ne, sam koncert je bil neverjetno poln energije in videl se je, sicer kritiki pravijo, da je mogoče ta energija, s katero Rod Stewart danes operira, nekoliko drugačna, kot je operiral nekoč. Ja, seveda je, se je možakar pač malo več kot 25 let star. Ne. Ampak koncert sam se je začel s pesmijo, seveda od Depeche Mode, Just Can't Get Enough. Popeljal je občinstvo skozi celoten spektr svoje vrhunske glasbe in koncert zaključil z znamenito pesmijo Sailing. Jaz moram reči, ko razmišljamo o tej energiji, pa o recimo Rod Stewart, pa Mick Jagger, pa tako naprej, o teh velikanih, v bistvu svetovne glasbe, se človek upravičeno lahko že na neki točki
vpraša, ne, kaj ta rock glasba za sabo nosi. Ne. Mogoče pa je ta moderni bio-eko pristop k zdravju in življenju nekje vse malo zgreši. Ne. Te fante in dekleta iz 70-ih, 80-ih so bili znani po pijači in norenju in divjanju in prepuščanju nekim opojnim substancam. Ne. Zdaj, ampak te ljudje zdaj, so stari danes 70 in skačejo in norijo po odru boljš in veliko bolj polni energije kot marsi kakšen 20-letnik. Zelo zanimivo, da velika večina ljudi v Sloveniji ne ve, da je 20. maj, torej danes, da je svetovni dan čebel. In sicer so Združeni narodi upeljali ta pojem dan čebel na pobudo Slovenije leta 2017. Kar se mi zdi en tak lep prispevek glede na to, da večina ljudi tudi ne ve, ne, da kar 90% vsega tega našega rastja je v bistvu odvisno, ne, od opraševalcev, ne samo v čebelic, no, ampak od različnih sistemov opraševanja, ampak nismo pa daleč od resnice, ki se v opomnik, da je potrebno paziti na naš ekosistem, da ko se poudarja, da brez čebelic v bistvu ne bomo dolgo zdržali. Zato bi jaz na tej točki pozval, dajmo danes pač obeležiti ta čudovit dan čebel. Predvsem bi pa pozval vse k temu, da se kupuje domač med, da poskušamo poskrbeti čim bolj za našo naravo in ohraniti naš ekosistem v bistvu čim manj dotaknen z nekim človeškim delovanjem in usiljevanjem v bistvu z raznimi pesticidi in tako naprej. Tako da. Toliko za danes. Vidimo se tudi jutri ob istem času na istem mestu v oddaji 7 ob 7. Ljudje vabljeni tudi k prebiranju seveda vseh teh novic in še več na portalu 24 in vidimo se jutri. Lepo pozdravljeni.